U Ljubljani se je začel prvi študentski referendum. Na referendumu, ki bo trajal do četrtka, bodo študenti odločali o preoblikovanju stavbe na Kersnikovi 4 v mladinski hotel. To 500 000 evrov vredno investicijo načrtuje Ljubljanska študentska organizacija. Študentsko društvo Iskra, ki je zbralo več kot 1000 podpisov za razpis referenduma, pa meni, da študenti od tega ne bodo imeli nobene koristi. Ljubljanska študentska organizacija želi iz stavbe na Kersnikovi 4 na drugo lokacijo preseliti svoje pisarne in na to v izpraznjeni stavbi urediti manjši hotel in menzo. Investicija je zgrešena in zmeraj obstaja možnost korupcije pri tako velikih investicijah, saj gre za 500 000 investicijo. A ne glede na izid referenduma, investicija v hotel po njihovem mnenju ne bo mogoča, saj v statutu piše, da mora za potrditev referenduma glasovati vsaj 1/5 vseh študentov, kar pa je malo verjetno, saj so študentske počitnice. Zato je po našem mnenju predvsem kriva koalicija, ki se je z nepodporo predlogu spremembe referendumskega zakonodaja na nek način sama zarinila nož v hrbet. Vodstvo študentske organizacije pa si statut tolmači nekoliko drugače. Zdaj, če pač kvorum ni dosežen, referendum ni veljavn, ampak končni sklep sprejme študentski zbor. A ker so v Iskri že pridobili pravno mnenje, ki potrjuje njihovemu stališču, je študentski zbor zelo na hitro sprejel sklep, da se za kampanjo nameni kar 12 500 evrov. Za 4 000 evrov so celo najeli hostese, ki študente prepričujejo, da naj gredo na referendum podpreti investicijo v hotel. To je pač neka zgornja meja, ki je bila namenjena, ni nujno, da se porablja oziroma tudi najverjetne se ne bo porabila. Ker se kot kaže vodstvo šova račun ne bo išel, direktor Ljubljanske študentske organizacije Andrej Klasinc kot eno izmed možnosti ponuja, da bi na mesto hotela v stavbi uredili študentske sobe. To pa je rešitev, ki bi jo podprli tudi v Iskri.